univerza je bila zasnovana kot ciklus predavanj, naprej najavljenih, sinopsisi, ki so jih lahko širša javnost dobila v prostorih Mariborske knjižnice, ali pa zainteresirana javnost, če se je naročilo, smo jim lahko poslali to po pošti. Torej, povzetki predavam naprej, predlog literature, ki se lahko naštudira do predavanja in zelo široka, bi rekli, disciplinarno široka polja, ne, od naravoslovja do družboslovja in humanistike, torej od literarne zgodovine, umetnostne zgodovine, arhitekture do preko sociologije, politične ekonomije, do zelo specialnih ali filozofskih ali pa naravoslovnih vprašanj, ne vem, povezanih z genetiko. Ja, tako, mislim, da široko, na nek način, vsaj dve tretjine je bilo recimo tem, ki so v tistem trenutku se kazale kot aktualne.